Generalni pokrovitelji oddaje so organi Kvet, Hyundai in Lumar. Dober dan in lep sončen majski pozdrav v naših štirih tačkah. Danes bomo najprej poklepetali z eno naših najboljših igralk in pevk Tanjo Ribič. Na prijetnem klepetu se nama je pridružila tudi njena hči Zala. Seveda smo govorili o vseh njihovih živalih. Kljub temu, da je Tanja zelo zaposlena, je našla čas tudi za našo oddajo. Mi smo se ji oddolžili tudi tako, da smo za njene živali prinesli nekaj najboljše hrane organi Kvet brez konzervansov, aditivov in drugih umetnih dodatkov. Dodali pa smo tudi naravno zaščito proti klopom, da bodo njihovi sprehodi še bolj brezskrbni. Pa tudi na knjigo Psi nismo pozabili. Živjo Tanja. Živjo Nataša in ljubitelji živali. Živjo Zala. Živjo Nataša in ljubitelji živali. Vsi ljubitelji živali. Ja, jaz sem res vesela, da ste si vzeli čas za našo oddajo štiri tačke. Sploh, da bomo predstavili vaše živali. Vsi, ki vas poznamo, vemo, da se imajo živali pri vas res lepo. Koliko jih imate trenutno doma? Ob zadnjem štetju imamo samo tri. Samo tri? Ja. V srcih pa veliko več. Ja, v srci in na svobodi zdaj nekaj več, ja. Tale prijazen možakar je veteran. Miki? Jo, še veda. Miki 11 let pa pol ima. Štajerc. Štajerski miks. Ampak je zelo priden fant. Joj, on vse razume. Bom pol pokazala kakšno vragolijo, a ne, Miki? Šest mesec je bil star, ko smo ga dobili. Živel je v eni štali s kozo. In ko smo mi prišli na obisk, rodil se v eni pasji družini in mi smo hodili jih opazovati in potem smo zvedeli, kam je še zadnji odšel in smo ga šli obiskovati in smo videli pač, da je bil tako v štali zaprt in smo odkupili ga od gospe. In ta Miki ima zdaj najsledži prečudovito življenje. Ja, sam se mi zdi tako malo melanholičen, se mi zdi, da hrepeni še po travnikih, kar šest mesece vendarle preživel na štajerskem v naravi, pa mu poskušamo potem tako omogočati, ker doma on kar zaspi in sam čaka, da bo šel ven. Ampak tudi šofira. To jaz vem. Šofira pa balansira, sem to, to ni dovoljeno, ker nima izpita. Se nihče tega ne bo zdaj slišal. Zala, Nikica pa je zadnja vaša psička, ki je prišla v dom. Ja, Nikica je naš najbolj najnovejši ljubljenček. To je bil pa tak šok, mamica je, to bo mogoče boš raj ti povedala, je snemala v Črni gori in je rešila v bistvu življenje, je bila kar brez domka na plaži, podhranjena in tam se je zaljubila v njo, jo hranila in tako. In jaz sem bila pa v Sloveniji in me ona kliče iz letališča že slovenskega in pravi, Zala pa ne se ustrašila, zdaj, ko bom prišla, nisem sama. Mi sem se ustrašila, koga je zdaj privlekla, kaj imamo. Ja, veš, Nikica je z mano, tako da takrat naprej imamo Nikico tudi doma. Ampak blazno presenečenje ne za Elo, ker v bistvu Nikica ime je dala Ela, ko smo snemali film v Črni gori, je bila z mano in je imela tudi ona ta trop živali čest. To je bil cel trop, ampak ona je bila najbolj nebogljena, najbolj mečkana in to je bilo za njo presenečenje. Ko sem jo prinesla v torbi z avta, je ona toliko cvilila od radosti, da tega ne bo nikoli pozabila. Ampak Tanja, Nikica ni edina žival, ki ste ji pri vas rešili življenje. Ja, težko bi zdaj v bistvu se spomnila vsega, ampak na zadnje, ko smo Maja našli siničko na gradu, smo jo prinesli domov in nismo vedeli, kako se take nebogljene, ko mi je puhek začel poganjati, kako se je hrani, smo kar na Facebooku vprašali na pomoč in so nam svetovali, kako se ga hrani. Primož, mu je dala Zala ime. Kaj pa tako smešen, tako mali, pa veliko odraslo ime. In potem je napredoval in smo ga imeli kar tako prostega, ne. Sam, ko smo odprli okna, smo zaprli, da ne bi bil ven in postal lahkih plen mačkam. In je kar, ko smo jedli, je prišel gor in se vlegel in ko takšna kokoška gor spal. Ko je Ela varila klavir, je šel zraven na ramo in je zraven že vrgolel.
In potem smo vedeli, če ga zdaj spustimo, čeprav je kar dovolj bilo prostora v hiši, nisi dovolj muskulature razvil za letanje brezskrbno, smo potem se pozanimali in obstaja v Sloveniji krasen azil, letalnica za ptičke in potem smo ga odnesli na en punkt, ki smo ga predali in to pa je bilo sovs. Ne morate si misliti, tudi moški, ne, za tako mehno stvarco je bilo kar žalostno. No in pred enim mesecem je šel na svobodo po družino in ima zdaj iz tisto boga mehne črtico ima zdaj tako lepo črno kravato, kar je dokaz, da je res fantek. Ja, to je bil vaš primožek. Ja. Kdo pa je Ibro? Ibro je pa moj mačkon. Je bilo tudi tako isto kot s primožem simpatično, ker je bil tako mehna kepica in potem so mu dali ime Ibrahim. Pravimo mu drugače Ibrahim za prijatelje Ibro. Je pa britanska modra mačka. In kako se razume z Mikijem recimo? Ja, presenetljivo dobro. V bistvu se nikoli ne skregata. Od začetka je bilo hudo. To je bil projekt. Mislim, najprej moram povedati, da smo mi vedeli, da on sovraži muce, ker je že velikrat bežal pred njimi. In potem je naša Zala se izmislila za 13. rojstni dan, ne? 12. rojstni dan, da bi rada imela muco. To je Mission Impossible. Zala, prosim te. In kategorično smo zanikali, ne? In potem, ker se je toliko strašno želela, smo jo pripravili presenečenje, smo rekli, Zala, ti bo zdaj tle počakala, mi imamo v tej hiši zdaj en sestanek z očijem pa to. In pa rečem, pej pa ti gor na vrh. In odpremo sobo, ne? In so bile noter, puhe, ki te sivi, sami Britanci. In ona je začela jokati od sreče, ne? In potem smo vedeli, da nas čaka projekt, kar je meni zmeraj največji izziv. Različne vrste spraviti skupaj, tako sproščanje in potem počas, da se tolerirajo in potem se zlubijo. Zdaj se imajo radi. Isto pri ljudeh. Ko ti spoznaš drugačnega, ga lahko zljubiš. Če boš pa ti bežal v drugačnosti, bo zmeraj tecal na istem mestu in boš imel sam sebe rad, tebe pa nobeden. Ja. Dajmo še par besed povedati o vaši pujsi. Joj, naša pingica, to je pa itak tok štori z to mehno ljubico, mislim mehno, rekla sem mehno. Naj bi bila mehna, je pa zrasla v pravo babo z oblinami, bom rekla. Ne vem, velikrat sem jo pelala na sprehod na povodcu, tako tudi ob petkih zvečer, ko so se začeli ljudje tako počas zbirati, pa ob kitari, igrati le obljubljanci. Sem jaz lepo šla med ljudi z njo in odaleč ni vsak mislil, da je kuža, pa ko so pa odbliži pogledali, če kaj imaš ti in to? Sem rekla, ja, puj, skaj. In so se toliko smejali. En fun vem, da ni mogel dihati. Valo se je po klopci in joku od smeha, ker mi je bilo tako smešno, da imam pujsa. Ampak res nenavadno, kakšni predsotki, ne vem, zakaj pa ne bi mogla pujsa pelati na povodcu psa pa lahko. Ampak ti pujski so zelo pametni. Ja, sej to. Ne vem, če bi mogoče bili malo bolj trmasti, po moj bi lahko naučil vse, še več kot Mikija. Ja, to bi rada dodala, da vsak sprašuje, kako ste navadili, da je šla ven. Prvi dan je šla ven Lula, takoj, mislim, sej ta tudi, no, ki je bila že odrasla, ampak s kuški imaš več dela kot s pujso. Ona pazila je, da je imela tiste visoke petke, ne, da ne bi stopila noter. Mislim, mi imamo predsotke, da so pujski umazani, da so neumni. Ampak oni so toliko čisti in pametni, samo nažalost nimajo ne časa, ne prostora, da bi to dokazali. In to je bilo smešno. Šla je tudi brez povodca tlele po Ljubljanci, ne? In če Đuro, ki je pelo, je tekel, pa ona tudi, pa on hitrej, pa ona če dalje hitrej. In potem naredila što, sta tekla en za drugem in je pa Đuro se delo, bežte ljudje, juri me divlja svinja. In to je tako smešala, pa no. Za njim. Še dve stvari bi rada povedala v naši pingi. Toliko je pametna, ki je imela tisto žvečilko, tisto govejo kito ali kaj je že to. Ona je bilo to njej pretrdo, je odnesla in odvrgla v lonec z vodo, posodo z vodo, da se je odmočil, da je potem bilo mehko. In tega nisem imela še pri nobeni živali, da ve, da se bo razmočilo, ne se v vodo, ne tam počaka in pol je to pomljaskala. Kuharca. In še nekaj. Edina žival v bistvu, ki se odzove, ko jo pokličeš, ne, se reko pinga, ona odgovori zmeram.
Zara, ti pa imaš pred sabo en kup ciljev, en kup takih lepih priložnosti, česa se najbolj veseliš. Joj, tako, točno tako je, toliko imam enih takih mehnih, slastnih ciljev in res, mislim, še zmerim na prvo mesto moram dajati šolo, ker kljub vsemu, ja, končujem tretji letnik šele in še matura me čaka, ampak zdaj med počitnicami grem na poletno šolo v New York, na New York Film Academy, drugač pa ne vem, petje me še zmeri veseli, ampak se pravim, šola, igralstvo, petje, to je, mislim, da to, kar je trenutno. Kaj pa ta tvoj zadnji komad, se dobro vrti, se je dobro prijel? Ja, jaz to ne vem. To morate koga drugega vprašati. Kaj si hodila vedeti, mami? Hodila sem povedati, da se nekateri kar kličejo že po njenem refrenu. Ljubi, jo, med sabo tako. Med ljudi se je zelo prijel. Sam ne znamo se pa obnašati, da bi vedeli, kako to sforsirati na radije. To pa bo ljudje sami poskrbeli. Meni ni to prioriteta, da bi, ne vem, me vrteli na radije. Mene sam to, da jaz nekaj delam, kar mene veseli, da uživam ob ustvarjanju, pa pa kako bojo ljudje to sprejeli, pa stranski učinek, kako bi rekla. No. Važno, da vem, da je to bil en trud pozitiven, ne vem, da tudi velik združuje nas to delo, no. To, kar delam, velik prijateljev sem dobila na ta račun in zabavam se, to je glavno. In tudi doma je to pri vas stalnica, da kaj zapojete, da se zabavate skupaj. Ja, to Zala pa Đuro sta res, Đuro med tem, ko kuha zraven igra kitaro, komponira, Zala se uči in potem gre malo za klavir, pa kak stihec spade, pa to res, kar se glasbe tiče, res tako sproti ustvarjata in ni niti sekunde prazne, se mi zdi. A je lepo mami povedala? Ja, lepo, hvala mami. Za konec svoje vprašam samo še tole, mogoče se bo vama zdela smešno, mogoče bo Đuro hud, ampak bo se še kakšno žival prinesli domov ali jih je dovolj? Đuro hud, le kdo je pripeljal svinjo v naš dom? Pri nas ni racionalnih meja. To se pravi, nikoli se ne ve. Nikoli se ne ve. Ja. Hvala lepa Zala, hvala lepa Tanja, prijetno je hvala. Bilo v vajni družbi hvala in prepričana sem, da bodo naši gledalci prav z veseljem pogledali tale prispevek. Hvala še enkrat. Hvala. Čau.